Moji predniki se približujejo z vseh strani, značilnim podjunskim korakom, s tistim izrazitim postavljanjem noge pred nogo. Vsi se mi prikazujejo v črno-bele, ne le njih obleka. In vsi lepi, kot si lahko le v črno-bele. Pač, tole je naš kraj, podjuna v deželi Koroški. Lepi Koroški. Tukaj ste torej predniki. Preklet ne bo ta naš jezik, ki je temu Benjaminu tu, v najglobniji Rusiji, ukradel življenje. Naši materi staro srce, našemu očetu pa klobuk poveznil čez oči ušesa in nato še čez usta, da mu jih je notranja obloga kar sama zamašila. Ne, spravi! Preklet ne bo ta naš jezik, ki ga govori moja najljubša sestra. Ali če hočeš tvoja, noja, zakaj ne, mati se ne more nič za to, ženska je pa ženska. In tako se je potem tudi zgodilo. Ali ta pa res drži? Tisti rek iz našega kraja, prostor najde le, kdor ga prinese s seboj. Zgodovina našega trpljenja ne izhaja iz naše pasivne narave, ali pa naša pasivna narava izhaja iz zgodovine našega trpljenja. In ali nismo nekoč le postali aktivni? Aktivni kot malo kateri namog, daleč na okroku Evropi. Ne, zakaj ste mi dali me Benjamin? Na veki mora biti najmlajši. Zakaj ne Haz, Lukas, Absalom, moj mi je moja eča. Absalom, Absalom. Jaz se tako ljubo, kako se je smejala, ti traja, ti traja, ti traja, lila lejla, ti traja, ti traja, ti traja, lila lom. In medtem, ko nam je eden mojih bratov sadnim drevnjem omejil ledino in nam s tem pomislite zakoličil svobodo. Pomislite svobodo, se je pustil najmlajši brat, ne da bi slutil internirat, da bi v tako imenovani višji šoli kot prvi iz rodu odstopral našo nekulturnost. Praznik doma in družine, letos ga slavimo prvič. Tale svojo večno Jugoslavijo, svoje povsem osebne sanje je prenagljen kot je hotel usilit vsem nam. Tale je, ki se je vihar med nami, vročični južni vihar. Nikoli nismo nastopili v kakem teatru. Kvečemu v dvorani župnišča, največkrat pa v kakem skrdnju, pa kaj govorim, na kakem gumnu, vendar vselej pred polnim skrdnjem ali gumnom. Še Gregor Enook je bil prisilno poklican, je smel za... Ma se bolo odvadili slovenščine, še bolj kot prej bomo zdaj častili svoj materni jezik. Kada mi je dala mati, nam ne bo nihče izkrdal, kar smo, to smo in nihče nam ne more predpisati, ti si Nemec! Nemce naj raznače v zraku, bombe z Marsa da jih zadenejo, ognjeni vihar da jih zeco prvo in zadnjo. Kako bom sodat, sem povrč prej. Ti bo šel v hostel. Ti. Ja, jaz ali kdo, in kaj? Ti, ki si priklanil svinje, zmerom pobegnil na podstrešje. Ki hočeš vsakega z lopato na pol prerezanega deželnika sesliniti spet skupaj z lastnim pljunkom. Ti, da bi aktiviral ročno bombo in jo skozi odprto okno vrgel med čandarje pri kartanju. Ja, jaz. To bomo plačali mi drugi. Sam ne morejo drugače. To je kaj pa vem, ki sem to prebrala v Mohorju in koledarju, ali ki je fizikalni zakon zgodovine. Starši bodo izselili. Saj se skoraj lepo sliši, beseda izselil se bomo, izselili se bomo mi izseljenci na izseljenski ladi na poti v Novo Zelandijo, Novo Fulandijo, Novo Škotsko, Novo pod Juno, resnici pa bodo naši starši izdobčenci. Družine ne bodo izselili, domačija ostane naša. Naša dežela bo naša dežela, to če nikoli. Tlej se imenuješ Jonatan kot ena tvojih sort jabolk. In temu ustrezno boš postal aktiven. Jabolčni aktivist, skrivnost verovarja. Kdaj končno napadete? Manjka nam močno orožje. Angleži ga mečejo skoraj samo na sovražnikovo ozemlje, na ravnice. In Švabi nas pričakujejo tam z najmodernejšimi angleškimi strojnicami. Zjutraj sem se vrgla na kolena pred komandirja in ga bijoč roke.
rotila naj Sergeja po milosti. Pa se ni omrečal. Kašen je partizanske discipline se kaznuje s smrtjo. In to zaradi ukradenega koščka masla. Peace, freedom, mir, šalom, selam, tisočerih ptičev spev. Na to prevzame od sina hčer, jo poleže v čovnič in ga zmeče daleč stran izven mojega vidnega polja. Mati vstane s klopi in zakliče, ko da je sin že daleč proč. Jonatan! Nič več Jonatan. Boje mimo. Mi smo zmagali. Spet sem Gregor. Le Snežena ostane Snežena za zmeraj. Zato, da se sme država Avstrija po vojni ponovno razglasiti za samostojno. Dežela, ki nas noče in prav po naši zaslugi sme, na novo obstajati kot država. Prav v srču celine. Rdeče bilo rdeča knjiga, v kateri Avstrija navaja kot dokaz za svoj osvobodilni boj v drugi svetovni vojni na prvem mestu boj slovenskih Korošcev. Obveznost je izpolnjena.